I have been given the power of speech. If you cast a coin into the wishing well now, I will say thank you. Ok, nahajamo se v Queen Victoria Building. To je v bistvu shopping center, nakupovalno središče iz časa kraljice Viktorije. Dolgo časa v 80-ih, 90-ih je propadal in skoraj je postal parkirišče za avtomobile, parkirna hiša, ampak so se Sydneyčani pobunili in iz tega je nastala cela akcija, da so prenovili celo stavbo, katero je celo otvorila kraljica Elizabeta II. Napisala je pa tudi posvetilno pismo, ki ga lahko odprejo šele leta 2085. In to bo najstarejši zapis, najstarejše besede kraljice Elizabete II, ko jih bojo odprli. Ja, tako lepa stavba. Anderson's Ice Cream. Se vidi, da smo mogli iti na sladoled. Ne, Maša? Ja. Sicer, ne vem, ampak tu v Avstraliji so Danci poznani po sladoledu. Tu imamo Anderson's Ice Cream, ki je danski, Copenhagen Ice Cream, ki je danski. Nisem znal, da so Danci taki ice cream eksperti. Čitno. Sladoleda kul kot češ. Nema da nema. Darling Harbour. Nekdaj eno večjih pristanišč v Sydneyju, sedaj pa nov redevelopment projekt. Lotili so se prenove celotnega okoliša in s tem naredili prostor boljši za prebivalce mesta Sydney. In je prav lepo videti, kako mlade družine in pari sedijo na pomolih in ližejo sladoled. Prav tako pa tudi otroci imajo svoje površine, primer, kjer se lahko igrajo v vodi in hladijo, ter veliko zelenih površin za ta okoliš. Tole je najljubši del mesta. Vsak dan, vsako večer smo praktično prišli sem na sladoled in opazovali prebivalce in prebivalke, kako preživljajo svoje večerne ure. Stavim avokade. Sam se temelj. Šiltkap sveta, šiltkap paš. Ja, tak. Ok, to za nami je Anzac Memorial. To je vojaški spomenik vsem padlim vojakom v Prvi svetovni vojni. Zakaj Anzac? Zato, ker je to za združene vojake iz Avstralije in pa Nove Zelandije. Pač njihova ta skupna brigada oziroma neka vojska se imenuje Anzac. In to je spomenik za vse padle v Prvi svetovni vojni. Nahajamo se v Hyde Parku, lahko ganete, po čem je dobro ime. Isto njegov soimenjak se nahaja v Londonu, ta je sicer malo manjši, ampak vseeno je lep, zelen pa miren proti ostalem delu mesta, kjer je dosti bolj razgibano pa več ljudi. Tam odzad je sam park in potem pot do vojaškega spomenika, to, kar smo že pogledali. To je pa vodnjak od enega Avstralca, ki je bil ful zaljubljen v Francijo. Celo preimenoval se je v Francoza, oziroma prevzel je francosko ime. In ko je vmrl, je dal narediti spomenik v francoskem stilu z grškimi in rimskimi bogovi. Evo, malo francoskega influenca. Na drugi strani parka imamo pa irsko katedralo, baziliko katedralo. Fun fact,
Tukaj so bile 2 cerkve, 2krat so zgorele. Angleži pa Irci se v zgodovini malo niso imeli radi. No in pa so postavili to, ki ni več lesena, tako da ne bo zgorela. Kaj je pa zanimivost, da so leta 2000, ko so bile olimpijske igre, pogruntali, da pač jim manjkajo vrhi, da nimajo špic. In so leta 2000 po olimpijskih igrah postavili še zadnje stolpe. Tako da stavba je stara 23 let. Gradili so jo pa, ne vem, 150 let. Aša, to ni bil prehod. Pa je kršek delaš, veš? Vsak dan skozi, konstantno. No, tukaj imam enega velikega giant pajka. Pa Maša, zdaj pa povej, kaj je ta pajk? Nimam pojma, kaj je, ampak vem, da smo ga videla v Tokiju, v Roppongiu. Tudi da je pobegnil iz Japonske sem. A je to isti umetnik? Ja, itak da je, isti umetnik je naredil. Sam drug kip ni isti. Gremo zdaj v muzej? Ja, zato ker so vsi uradni muzeji pa galerije tu brezplačni v celi Avstraliji. No, Slovenija lahko bi se kaj naučili od Avstralcev. Ja. Še jajca ima tu noter. Mladička. Ajde, Maša, odpelji nas v muzej. Tu not gremo. Čez ta lepa velika vrata. Gremo na kavico v ta lep botanični vrt. Ice latte for my lady. Yes. Happy? Yeah. Aha, kaj te imamo? Slikarko, fotograferka. Jaz sem v naravnem habitatu, Narava, rožice. botanični vrt. Pogled to Dobivam dojbo. inspiracijo za slik. Lej, kako veliko dojbo imaš iza sebe. Si videla? O, wow. Bean, chicken bean. To je avstralska ptica z tem črnim klunom, brska po smetju in zato ga zovejo bean chicken. Kaj je zanimivo. Oni so maleni, pa vse na simple poenostavijo. Bean chicken. Že snemaš? Ja. To je najstarejši botanični vrt v Avstraliji. Ustanovili so ga leta 1818 in pa ima več kot 30.000 različnih vrst rastlin. Je največji, najboljša stvar tega botaničnega vrta je pa pogled na najbolj ikonično stvar v Sydneyju, oziroma v celotni Avstraliji verjetno, Opera House in pa Harbour Bridge. Tako da, pogled za novo leto, za ognjemet gledati je tukaj verjetno eden najlepših, kar ga lahko najdeš. A je izpolnil botanični vrt tvoja pričakovanja? Ja. Ter Sydney, ter pogled na Opero in Harbour Bridge. Ja. Nahajamo se na najbolj znani lokaciji v Sydneyju. To je na lokaciji operne hiše Sydney. Dizajnirane za strani danskega arhitekta, ki pa ima pač tak žalosten pojokus, saj nikdaj v življenju ni videl svojega ustvarjanja, svoje skulpture oziroma svoje čuda sveta, praktično, saj je leta 2011 umrl in zaradi slabih okoliščin za takratno uporabo tudi odstopil od projekta in pač se nikdaj ni vrnil v Avstralijo. Jaz sem se ga rešil, zato ker je bil kreativc brez pravega plana. On je prvo povedal, kako bo naredil
in pol v 10 letih ni nikoli prišel do plana, ne kako bo financirali, ne kako se bo to dejansko gradbeno naredili, in je sam zavlačeval, pa se sam denar noter deval in je pač imela občina počasi tega dosti. Gradili so jo 13 let, spada pod UNESCO-vo svetovno dediščino in odprla je sama kraljica Elizabeta II. To je ena najbolj znanih stvari, ki jih vidiš v Sydneyju. Druga najbolj znamenita stvar v Sydneyju, Harbour Bridge. Kaj povedati? Kot je rekel vodič, Avstralci so malo leni in so vzeli dizajn mosta iz New Yorka, iz Brooklyna, če se prav spomnim, in naredili so ga sem večjega. To je Harbour Bridge. Tukaj čist gor na vrhu je videti ljudi, ki hodijo. Načeloma greš lahko gor, košta te $400, da obiščeš in plezaš po mostu. So ga pa zgradili v času velike recesije, to je bilo 1930, tako da takrat je ful pomagal ekonomiji Sydneyja, Avstralije, da so lažje pač preživeli to krizo. Kamera ima na tej strani prižgano. Vidim sama sebe. Kaj imamo novega? Polarizirana očala. Isto očala smo si kupili kot imamo prej. Moje so takale, črna, mašina rjava, dobesedno isto očale. Dali smo $100. Moje so bile 40, 50, tvoje so bile pa 50. Super. Zdaj smo fancy. Zdaj pa greva na kosilo. Ja. Na sushi gremo. Tako smo že včeraj jeli, tega ni na kameri, ampak gremo na sushi. Ja. Pejdi. Zaoblačeno, nizki oblaki, tako temno, tam pada verjetno že fejst. Imamo dosti tako čudno izgibano vreme. Poletne nevihte so. Ja, plohe. poletne nevihte plohe. Kaj mi dva znamo, se nismo tu. Se pa ful hitro oblaki premikajo proti sem. Možno, da bomo mogli pod streho bežati. Nevuje imamo. Piha, dež pada, mokro bo vse. Dobro jutro, Maša. Si naspana? Nisi. Kdaj smo se zbudili danes? Pol 4 zjutraj. Ja. In pojeli hitro zajtrk, se spakirali in šli v park. Gledamo pa opero. Nasprot nas je opera, levo od nas je most. Evo, opera, most. Zakaj smo tu? Novo leto je. Čakamo ognjemet. No, novo leto bo, čakamo ognjemet, ki bo zvečer. Ampak če češ dobiti dobro lokacijo, če češ imeti lep pogled, moraš biti rano vjutraj tukaj. Program se začne čez 13 ur. Ja. Sicer vsi te na infotočkah, pa to, ki imajo za pomoč za novo leto, so vsi rekli, moraš biti v 5 tukaj, da boš imel dobro lokacijo, da boš lahko sedel, da boš lahko pač videl. No, mi smo prišli malo pred 5 in smo bili točno 3 tukaj. Sprejme 2000 ljudi, ta naša lokacija, mi smo bili 3. Zdaj je ura 6, pa nas je tukaj za 30. En malo večji šolski razred. Za manjši avtobus. Tako da še skozi ni tak kriza, kot smo mislili, da bo. Ampak lej, Verjetno, če bi šli na unostan opera ali pa botanični vrt, bi tam verjetno stalo več ljudi v vrsti. Ker je pravi lokacija, pa imaš ful lepši pogled na opero in na most, ker lahko imaš vse v enem kadru. Ne rabiš glave obračati. Imamo tako hladilno torbo iz kolsa, tukaj imamo vodo, pa sendviče, pa tak. Tukaj imamo za preobleč, pa neke snackse, pa brisačke, podlogico, McDonald's, to je bila najnovejša izvedba. Na kavico. Ja. Da pa drugače vam pokažem, kako izgleda ta naša lokacija. Evo. Sap. 2 ure čakamo.
Ja, sam jaz sem mislila, da bomo mogli čakati v zunji v vrsti, da ne bo sploh odprto park, pa je odprt, kar je 1000krat boljš, kot smo mislila. Jaz sem res mislila, da mogla v vrsti čakati. Ja. Pred zaprtim parkom. 5 ur kasneje, odkar smo prišli. Ja, gužva. Zdaj ima več ljudi, ful več ljudi, se je nabralo. Celo varnostniki so se pokazali končno. Koliko te že potem, ko že 5 ur tu sedi? Ja, eni imajo lepši otoček, že 5 ur tu lepo počiva, spi noter, zdaj so ga zbudili, ga je mogel zaušiti in zdaj leži na pač šotoju vani. Ok. 12 ur do ognjemeta. 12 ur in 15 minut odštevamo. Če bi imeli denar, bi bili lahko tukaj na tej ladji. Pa ga nimamo, pa zato kampiramo tukaj, kot vsi ostali. Po $500, da gre lahko na ladjo, ki bo zdaj zapeljala tam nekam na sredino. To je to, zdaj smo že v čisti temi, samo še čakamo, da bo se začelo. Vse se sveti. Smo dočakali ognjemet. Srečno novo leto! Srečno novo leto!